Lepo pozdravljeni in dobrodošli v premierni oddaji Šolskega centra Novo mesto, poimenovano Center dogajanja. Oddaja, v kateri bo vsaka šola predstavila svoj najodmevnejši dogodek v preteklem letu, je delo dijakov in njihovih mentorjev. Pa si poglejmo njihove prispevke. S prazničnim dogodkom obeležili obletnico rojstva prve šolane medicinske sestre na Dolenjskem. Na tehnološko-informativnem dogodku številni priznani predavatelji. Ob zaključku akcije Ljudje odprtih rok podelili zahvalno listino tudi naši šoli. Prva skupina dijakov že odpotovala na Škotsko. Strojniki bodo svoje praktično znanje pilili na Audiju Q7. 10. decembra so na srednji zdravstveni in kemijski šoli prvič obeležili dan zdravstvene šole. Gre za obletnico rojstva prve šolane medicinske sestre na Dolenjskem, Marije Tomšič, ki je postavila temelje srednje zdravstvene šole v Novem mestu. Praznični dogodek je privabil mnoge sokrajane, sodelavce sosednjih šol ter vse, s katerimi šola sodeluje v procesu izobraževanja. Dogodek se je pričel s skupnim fotografiranjem vseh dijakov v belih uniformah, njihovih razrednikov, učiteljev stroke in vodstvom šole. Vesela sem, da smo predstavili zelo veliko projektov in raznih meritev, tako za osebje iz Šolskega centra Novo mesto, kakor za zunanje obiskovalce šole. Tega smo se lotili letos prvič, moram reči, da je bil zelo velik odziv in smo ponosni na to. Ta dan je šola predstavila svoje projekte Zdrave šole, med drugim tudi dan brez telefona. Kako ste dijaki doživeli šolski dan brez telefona? Ob dnevu brez telefona sem se počutila odlično, z šolci smo med odmori se veliko družili in se smejali, takšen izziv bi lahko tudi ponovili. Dan zdravstvene šole je pritegnil veliko obiskovalcev. Kaj so obiskovalci izvedeli na stojnicah? Obiskovalcem smo merili vitalne funkcije, kot so krvni tlak, puls, oksigenacijo krvi in glukozo v krvi. Dijaki in profesori se že aktivno pripravljajo na naslednji dan zdravstvene šole. Mi pa že nestrpno pričakujemo, kaj sledi. Na Višji strokovni šoli se je 20. novembra 2019 odvijal tehnološko-informativni dogodek Innova. Udeležili so se ga številni študentje, dijaki, mentori praktičnega izobraževanja v podjetjih in povabljeni gostje, ki so prisluhnili priznanim predavateljem iz gospodarstva in akademske sfere. Na Višji strokovni šoli Šolskega centra Novo mesto se je 20. novembra 2019 odvijal tehnološko-inovativni dogodek Innova. Innova pomeni novost, kar je tudi osrednji namen organizacije, tega letos že drugega po vrsti dogodka, ki smo ga organizirali na Višji strokovni šoli. Novost v tem smislu, da poskušamo študentom, našim predavateljem, tudi širši javnosti, ne nazadnje tudi dijakom, predstaviti novosti na področju stroke. Tukaj smo se za začetek omejili predvsem na novosti z področja strojništva, elektronike in informatike. Innova podpira razvoj kakovosti naših izobraževalnih programov na šoli, ki se na tak način vedno znova dokazuje v uresničitvi vizije kakovostne in priznane višje strokovne šole. Gostje so se udeležili 2 plenarnih ter večjih sekcijskih predavanj. Ja, na Innovi se mi je najbolj v spomin vtisnilo podjetje Rimac z njihovimi visoko zmogljivimi električnimi avtomobili ter predavanje o kvantni tehniki in kvantnem računalništvu podjetja IBM Slovenija d.o.o. To mi je sicer najbolj ostalo v spominu. Organizacijski odbor so sestavljali magister Janez Bauer, Jožica Košir-Bobnar, dr. Mitja Muhič ter dr. Mitja Weber. Revija Naša žena je lani že 26. zapored pripravila akcijo Ljudje odprtih rok. S podporo Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve in enake možnosti je tako tudi srednja gradbena, lesarska in vzgojiteljska šola prejela zahvalno listino za dobra, plemenita in človekoljubna dejanja. Obenem so bili razglašeni za najdarovalca leta 2019 in nagrajeni s srebrno okrasno zaponko Ptice v letu. Na zaključni prireditvi v Narodni galeriji smo 18. decembra dobili državno priznanje za dobrodelnost. Pri teh projektih gradbeniki zgradijo, lesarji opremijo in bodoči vzgojitelji ulijejo dušo. Skupaj z delodajalci smo poskrbeli za opremo garsonjere namenjene brezdomcem. Pri projektu Društva revmatikov Slovenije pa za idejno zasnovo 2 garsonjer na Mariborskem Pohorju. Veliko smo sodelovali tudi z Rdečim križem in Novomeškim domom starejših občanov. In katere so njihove najpomembnejše pridobitve?
Medgeneracijsko sodelovanje je večplastno. Tradicionalno tako sodelujemo z ustvarjalnimi delavnicami in kulturnimi prireditvami. Izdelali so nam visoke grede, tablo za tombolo, simbol za rastočo knjigo in ostale lesene izdelke, ki jih s pridom uporabljamo. S tem smo dijaki in mentori pokazali svojo srčnost in da nam je mar do sočloveka. Dijaki srednje elektrošole in tehniške gimnazije imajo vsako leto možnost, da se prijavijo na nadstandardno ekskurzijo. Obiskane države so izbrane na podlagi uradnih jezikov, ki se jih dijaki učijo kot tuji jezik. Več kot 10 letih so tako obiskali že mnogo angleško, nemško in francosko govorečih držav, med drugim Irsko, Anglijo, Švico, Nemčijo in Francijo. Letošnja izbrana destinacija je Škotska, kamor je odpotovala že prva skupina dijakov, preostale 4 skupine pa jo bodo obiskale spomladi. Škotska. Dežela idiličnih vasic, čudovite narave, edinstvene arhitekture in bogate zgodovine, o kateri pričajo mnogi mogočni gradovi. Dijaki so si ogledali najzanimivejša mesta: Inverness, Glasgow, Edinburgh, Fort William in New Lanark ter očarljivo ledeniško pokrajino, Loch Ness in Bithyan-na-Mbian z osupljivim pogledom na vrhove Three Sisters. Med sprehodom po kraljevi mili so si ogledali škotski parlament, palačo Holyrood, škotski nacionalni muzej, grad Edinburgh in podzemne tunele. Kaj se ti je najbolj vtisnilo v spomin? Je v bistvu lepa pokrajina in pa mesta, ki so nekoliko drugačna od naših, in pa dobra družba. Kaj se ti zdi, da dijaki pridobijo z ekskurzijami? Ja, dijaki si razširimo obzorja, ker pač potujemo po svetu, pa vidimo različne kulture, kako so nastajale. Pa tudi sošolci, s katerimi potuješ, se zelo dobro spoznaš, pa tudi spleteš vest, ko ostane za celo življenje. In verjamemo, da je ravno zaradi tega za nadstandardno ekskurzijo vse več zanimanja. Podjetje Porsche Slovenija je srednji strojni šoli v okviru tehničnega sponzorstva in kot izobraževalni pripomoček predalo šolski avtomobil Audi Q7. Gre za 10 let star avto najvišjega cenovnega razreda z bogato dodatno opremo, ki ga ni mogoče registrirati ali uporabiti v prometu, podjetju pa ga je posredoval koncern Volkswagen. No, strojniki od sedaj naprej prav gotovo verjamejo Božička. Božiček iz Porsche Slovenija nam je prinesel to, kar smo si resnično želeli. Lepotca 4,2 litrskim motorjem, ki premore prek 350 konjev. Priznam, da bi ga sama z veseljem preizkusila, pa čeprav samo na kakšnem poligonu varne vožnje, ampak vozilo je namenjeno izobraževanju dijakov. Za diagnostiko številnih elektronskih sistemov, ki so vgrajeni v to vozilo in so precej podobni kot pri najnovejši različici tega luksuznega Audijevega terenca. Ker pregovor, da iz osla ne narediš jahalnega konja, pa če ga še tako dresiraš, velja, smo se podarjenega vozila zelo razveselili. Ta za dijake ne pomeni le motivacijo, ampak tudi večjo kakovost izobraževanja. Kot je povedal predstavnik Porsche Slovenija, se bojo lahko z visokotehnološkem prednem vozilu naučili novosti oziroma to, kar tehnika nudi v današnjem času. Sama vrednost je znašala preko 100.000 evrov. Šolam so do zdaj podarili 10 različnih vozil, načrtujejo pa še podobne donacije. Zavedajo se tudi pomena prehoda na električna vozila in da bodo morali v tej smeri storiti več. V prihodnosti si seveda še želimo tovrstnega sodelovanja. S to pridobitvijo bo upravljanje prakse lažje. To je bila prva oddaja šolskega centra Novo mesto, Center dogajanja. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje do prihodnjič.